kadru ispod njega. Prisrčno zdravo, spoštovana predsednica Vlade Republike Slovenije, magistrica Alenka Bratušek, in seveda prisrčno pozdrav tudi vam, spoštovani profesor dr. Janez Prašnikar. Brez odvečnih besed vam kar predajam besedo. Pozdravljeni, prišli smo do zadnje sekcije. Tako imenovana kolateralna ekonomija, ker pride do povabil bi na odr tudi moja dva kolega, Marka Košaka, Mitjo Čoka. Marko, kot vemo, je specialist za bančni sektor, Mitja je specialist za proračun. Povabil sem jih, ker v teh stvarih vesta več od mene. In da dobimo bolj razpotemo strokovni pogled, bosta ona dva pripravila vprašanje za oba naša gosta. Razprava se je začela 5 minut čez pol drugo. Končali bomo okoli 3. ure. Takrat se bomo od naših gostov poslovili in upam, da bomo šli vse predstavljali obogateni z novimi spoznanji. No, zdaj pa je čas, da začnemo. Meni je bilo nekako rečeno, da moram začeti bolj s sproščujočimi temami. Ne. Jaz sem malo bral časopise, ne, pa poprašal malo mnenja naših kolegov. Zdaj, gospa predsednica, vi ste zdaj na svojem položaju 8 mesecev. Ne. Ja. Boštjan, vi ste 5 mesecev. Ne. Približno. Ne. Torej, dokaj kratek čas. Ne. Zdaj, ko greste v Bruselj, ne, pa srečujete gospod Merklov, gospoda Hollanda, gospoda Rena, gospoda Sekelija. Imate ki suhe usta, jaz jih imam zdaj. V Bruslju mislite? V Bruslju, ja. Ne, popolnoma nič, ker Slovenija je enakovreden partner v Bruslju. Jaz mislim, da skozi bolj enakovreden partner v teh mojih 8 mesecih in Boštjanovih malo manj smo pokazali, da smo kredibilen partner, kredibilen sogovornik. Kar se meni zdi ključno je to, da nismo obljubljali ne vem koliko in ne vem kaj, ampak to, kar smo obljubili, smo izpolnili. In jaz mislim, da tudi gospa in gospodje, ki ste jih omenjali, vedno bolj zaupajo Sloveniji. Pa, ker se pogovarjate z njim, nač ne dobite suhih ust? Ne. Ne? Ne. Mogoče prvič, ampak zdaj pa popolnoma nič. Da je v redu. Ja. Gospod Gorner, ne, za vas pravijo takole. Ne. Če je vaš prihodnik razmeroma zelo zaprl vrata Banke Slovenije pred gospodi iz Evropske unije, so vaša razmeroma priprta? Bi rekel, da so popolnoma odprta, zaradi tega, ker je Banka Slovenije od trenutka, ko smo vstopili v Evropsko unijo, 2004, prevzeli evro z januarja 2007, je Banka Slovenije del Evropske centralne banke in večino ali pa precejšen del mojega dela je vezano na delo Evropske centralne banke in zaradi tega bi si sploh ne znam predstavljati drugače, kot da so vrata Banke Slovenije, v bistvu tudi vrata Evropske centralne banke. Kot veste, sam kot guverner Banke Slovenije sodelujem in sem član sveta Evropske centralne banke v Frankfurtu, kar pomeni, da v bistvu so odločamo ne glede na to, da smo po kapitalskem ključu verjetno v kategoriji statistične napake, vseeno glas, ki lahko ali pa tudi ne vpliva na vso dogajanje v svetu Evropske centralne banke. Z tega vidika je naša vloga vsej v Frankfurtu veliko večja, kot jo sami razumemo ali pa
ne razumemo v Sloveniji. Zaradi tega se mi zdi, da je ključno, da začnemo dojemati ali pa vse sprejemati to, da Evropska centralna banka in Evropska komisija nista naši nasprotniki, ampak da so to naši sodelavci v čisto vsaki stvari, ki jo Slovenija naprimer, v tem trenutku mora reševati, ali pa katerakoli druga država evropskih integracij in pa Evropske centralne banke. No, moj občutek je, jaz se seveda nikoga ne bojim, ne. Zdaj, moj občutek je, ko pride do teh vrst reševanj, je potem na nižjih nivojih to. Ne. Temu pač rečemo birokracija. Ne. Ali imamo mi birokracijo pripravljeno za to, da enakovredno nastopa z birokracijo v Bruslu, gospa predsednica? Jaz, toliko kot sem jaz do zdaj imela stikov in izkušen, absolutno. Sicer gospod Sekeli, ki ste ga prej omenil, je tudi na nek način del birokracije na drugi strani in jaz mislim, da jim popolnoma pariramo oziroma smo enakovredni tako z argumenti. Če dovolite, spoštovani, glas ljudstva pravi, da vas zelo slabo slišimo in vam bomo hvaležni, če boste stopili oziroma se nekako priklonili bliže mikrofonu. Hvala lepa. Ja, to je zelo dobro pozorilo. Jaz sem hotel, da bi bili sproščeni, to je pa imel mizo takole, ne? Pa so rekli, da se to ne spodobi, če je gospa predsednica zna. Ja, dobro, ampak to bi bilo pomenilo, da bi imel pač stvari lažje v rokah. No, ampak bomo se popravili. Bomo glasnejši zdaj. Ja, se bomo popravili. Ja. No, jaz mislim, da smo nekako videli, da z zaupanjem gledamo v to stvar naprej. Zdaj pa gremo na stroko. Mi smo pripravili video, nažalost se treba tjale obrniti, ne? In prosim režijo, če predstavi ta video. Stabilna makroekonomska usmeritev Slovenije se je začela rušiti po letu 2004. Imeli smo pregreto makroekonomsko okolje in pomembni razlogi za to so med drugim davčna reforma leta 2006 in kasneje še reforma plač javnega sektorja 2008 in te obe skupaj sta delovali izrazito prociklično na že tako pregreto gospodarstvo. V celotnem obdobju pa je bilo slovensko gospodarstvo preplavljeno skoraj neomejenimi in tukaj poceni viri financiranja. Če si pogledamo zadolženost nefinančnega sektorja kot delež dolga v BDP-ju, stanje dolga na začetku Sloveniji ni bilo visoko, kar prikazuje rumena barva. Rdeča barva prikazuje države z višjim, zelena pa z nižjim stanjem dolga nefinančnega sektorja. Sicer pa je v Sloveniji v obdobju 2006 do 2010 zadolžitev hitreje naraščala kot v državah, naprimer centralne Evrope, kar na sliki ponazarja črka H in predstavlja visoko spremembo zadolžitve, M srednjo in L nizko. Istočasno se je ekonomska politika sredotočala na zaostrovanje tako imenovane mikroprudential politike in zanemarila tako imenovano makroprudential politiko, kar je posledično pomenilo manjšo skrb za makroekonomsko stabilnost. Obdobje po izbruhu krize konec leta 2008 lahko razdelimo na štiri faze. V prvi je ekonomska politika v šoku in do junija 2009 ne ukrepa. V drugi fazi so bili sprejeti prvi pomembni ukrepi ekonomske politike, ki pa so bili implementirani in so začeli učinkovati šele sredi leta 2010. Potem, ko so se začeli kazati prvi pozitivni učinki, torej rast kreditiranja, je regulator bankam zaostril standarde. Tu nastopi tretja faza in ker banke niso mogle dobiti potrebnega z namenom menedžerskih prevzemov, kar se v bilancah podjetij kaže kot povečanje finančnih naložb, je bilo ključno za povečanje dolga pri vseh podjetjih. Gospod guverner, kako bi vi komentirali tale? Veste kaj, ne, če bi komentiral in če bi slišal samo tole, potem bi imel vedno občutek, da se je kriza zgodila zgolj in samo v Sloveniji. In to predvsem, da se je samo finančna kriza zgodila samo v Sloveniji. Tu, jaz mislim, da imamo malo vseeno, je malo celotna stvar pristranska, tako kot, ne vem, sem dal nekajkrat že povedal javno kot podatek, da je globalno segrevanje samo v Sloveniji
povzročilo dvig temperatur za 0,3 stopinje. Ne, naprimer v Trstu celovcu tega ne čutijo, samo v Sloveniji pa čutijo učinke globalnega segrevanja. In na podoben način se mi zdi, da se ukvarjamo tudi z reševanjem posledic finančne krize oziroma bančno-finančne krize, predvsem z, v luči tistega, kar sem povedal na začetku, mi smo del evropskih integracij, mi smo del Evropske centralne banke in kriza, finančna kriza se je zgodila tudi v ostalih državah evroobmočja. Je pa res, da se je v Sloveniji, da smo se v Sloveniji verjetno edini, če ne zadnji, lotili reševanja posledic finančne krize, da vse ostale države so to delale, počele v obdobjih 2008-2010, ko so enostavno vse centralne banke na svetu odprle svoje trezorje in v bistvu pozvale nacionalne centralne banke naj si pač vzamejo, kar potrebujejo za rešitev svojih problemov v bančnem sistemu. Strinjam se s tem, da je verjetno problem kreditiranja predvsem z vidika vprašanja, ali gledati na denarni tok ali na kolateral. Vendar se pri tem pozablja na, po mojem mnenju, bistvene vzroke, zakaj se banke obnašajo tako in zakaj so predvsem kreditirale tam, kjer je bila sposobnost nekoga, da kolateral za dan kredit. To ni spet posebno samo Slovenije. Če pogledate podatke za večino bivših tranzicijskih držav, srednjeevropskih držav, edino Slovaški uspelo privabiti tuj kapital v obliki neposrednih tujih investicij. Zakaj smo se v Sloveniji odločili, da ne bomo imeli neposrednih tujih investicij, oziroma zakaj smo dopustili, da je večino tujega kapitala prišlo v Slovenijo preko bančnega sistema, ki je poleg tega še državnem lastništvu, je po moje stvar, na katero bodo verjetno poiskali odgovor ekonomski zgodovinarji. Kar je pa pomembno, je pa to, da so v državah, kjer je tuj kapital prihajal v gospodarstvo preko tujih investicij, vsa tveganja prevzeli lastniki tega kapitala, medtem ko so v Sloveniji vsa tveganja prevzemale banke in to predvsem državne ali pa slovenske banke. Kot veste, sem že nekajkrat izjavil, da načeloma v šali obstajajo tri vrste bančništva, anglosaksonsko, islamsko in pa slovensko bančništvo. Zaradi tega, ker ne glede na lastništvo bank, imamo v Sloveniji problem predvsem s slovenskimi bankami, tako zasebnimi kot državnimi. In te banke so popolnoma primerljivo, so obnašali popolnoma primerljivo kot banke vseh ostalih srednjeevropskih državah. Zakaj? Zaradi tega, ker so banke kreditirale predvsem posle, kjer so lahko vzele v kolateral, v zastavo, oprijemljive stvari. In to je bilo možno zgolj na področju gradbeništva in zgolj na področju trgovine. Zaradi tega so vseh srednjeevropskih ali pa bivših tranzicijskih državah v času buma, ki je trajal pač od leta 2004 naprej, narasli primankljaji v tekočem delu plačilne bilance in pa se ustvarjali baloni predvsem na nepremičninskem trgu. In tu Slovenija ni nobena posebnost. To se je dogajalo v vseh ostalih državah srednje in vzhodne Evrope, razen na Slovaškem, kjer pa so imeli drugačno strategijo glede neposrednih tujih investicij. In zaradi tega se mi zdi, da je to sicer lepo govoriti o preteklosti, kaj je bilo vse narejeno narobe, vendar mene bolj zanima, kaj bomo naredili v prihodnje. In to, kaj bomo naredili v prihodnje, je seveda nujno vezano tudi na vprašanje, ali resno sprejemamo to, da smo del evropskih integracij oziroma Evropske centralne banke. In zaradi tega je seveda, mi je všeč, da je naslov tega našega pogovora vloga makrobonitetnega nadzora. Zakaj? Zaradi tega, ker mi kaj posebnega ali pa da bi bili v tem primeru neka izjema, spet v primeru do vseh ostalih držav, ne moremo biti, zaradi tega, ker moramo enostavno spoštovati smernice, ki so določene s tem, kar počne Evropska centralna banka in Evropska komisija. In z tega vidika je seveda ravno zadnja finančna kriza izpostavila to vprašanje vloge nacionalnih regulatorjev v primerjavi z vsemi ostalimi politikami in zaradi tega danes govorimo o makrobonitetnem nadzoru oziroma o uvajanju makrobonitetnega nadzora in zaradi tega tudi veste, da bo naslednje leto končno vstopil v veljavo ta enotni
bančni regulator v evropski, v evroobmočju, ravno z namenom povezovanja vseh teh politik in da ne bi prišlo do zastojev in pa do takih finančnih kriz, kot smo jo ravno kar doživeli in jo nekateri še vedno doživljamo. Je pa tudi res, da, če bom zaključil, je pa tudi res, da se bančno-finančne krize ponavljajo. Mi sicer mislimo, da je vsakič se zgodi nekaj novega, nekaj drugačnega, vendar je ključno vsaki bančno-finančni krizi, da se pač nekdo preveč zadolži in da tega denarja v določenem trenutku ne more vrniti. Zdaj, zakaj je do tega prišlo? Pač glede na zaključek tega videa bi smatral, da je bila Banka Slovenije tista, ki je najbolj odgovorna za to, da je v določenem trenutku povečala ali pa zaostrila pogoje, bi moramo odgovoriti, da se s tem ne strinjam. Zaradi tega, ker če pogledate kapitalsko ustreznost slovenskih bank od leta 2008 naprej, smo bili vedno pod povprečjem vsega, kar se je dogajalo v evroobmočju, ne glede na to, da nekateri mislijo, ali pa tako kot je zaključek tega videa bil, da je Banka Slovenije dodatno zaostrila in da so v bistvu slovenske banke bile bolj dokapitalizirane. Če bi bile slovenske banke tako dokapitalizirane, kot bi izhajalo iz teh zaključkov, potem danes ne bi imeli teh problemov, s katerimi se soočamo. V redu, to mi je všeč. Ne? Všeč mi je to, da politik razmišlja naprej. Ne? Jaz sem pa profesor na fakulteti. Jaz sem centralni bankir. se pa učim iz primerov nazaj. Gospa predsednica, kako vi to komentirate? Se v celoti pridružujem temu, kar je bilo povedano, temu, kar je povedal guverner in če lahko uporabim, bom rekla slogan, po bitki je enostavno biti general, ne? Enostavno je narediti analize, kaj je bilo v preteklosti narejeno narobe in verjetno, če bi takrat te analize imeli, bi se, domnevam, nekateri odločali takrat drugače. Jaz se strinjam in mislim, da sta dve ključni zadevi v preteklosti bile napačni. To je ena je zadnja davčna reforma, ki je proračunu odnesla približno 1 milijardo evrov, jih ni nadomestila z drugim verom, naprimer davkom na DDV-jem ali pa z znižanjem odhodkov in druga, da se nismo pravočasno lotili sanacije bank ali pa pomoči bankam. Ampak danes smo, kjer smo. Nimamo se veliko časa ukvarjati s preteklostjo, gledamo naprej in v tem trenutku je naša prva skupna naloga sanacija, pomoč bankam, sanacija bančnega sistema, ampak ne zato, da saniramo bančni sistem zaradi samega sebe, ampak zato, da bo spet lahko servis našemu gospodarstvu. Dobro, obrnemo se naprej. Ne? Tole bo za študente v redu, pa se bomo študenti pogovarjali takrat, ko bomo do teh stvari prišli. Čeprav seveda, jaz mislim, da ni čisto enostavno spraviti vse cifre skupaj, ne? Ker je včasih to tudi zelo, zelo problem. No, za razliko od nekaterih sem jaz razmeroma pozitiven z dogajanjem zadnjih 14 dni. Mislim, da je to primer macroprudential regulacije. Govorim o dodatni izdaji obveznic in govorim o proračunu. Oba dva ukrepa imata ključno vlogo pri zagotavljanju tistega osnovnega, kar smo prej opredelili, da je ključni naš problem, kako zagotoviti likvidnost države, likvidnost gospodarstva, da čim manj neutraliziramo vpliv na gospodarsko rast. Pogovarjal se bomo o teh dveh stvareh. Jaz sem tukaj prosil za pomoč moja dva kolega, tako da prepuščam besedo najprej kolegi Mitju Čoku, ki pač se dolgo časa ukvarja z proračuni in najlažje predstavi perspektivo, do katere smo v tem trenutku prišli in o čemer je tekla beseda predvsem v zadnjih 14 dneh. Hvala lepa. No, prvič po začetku krize, torej po 5 letih, je proračun Republike Slovenije spravil primanjkljaj pod 3%, torej bilanca prihodki minus odhodki ima primanjkljaj pod 3%, kar je skupaj z drugimi ukrepi, ki jih je že gospa predsednica prej nekatere naštela, spravi kot izpolnjevanje obljub,
ki jih je Slovenija dala, jaz bi k temu dodal še omejitev referendumov, vpis fiskalnega pravila v ustavo in ne nazadnje politična stabilnost. Torej, to vse skupaj je prineslo k temu, da se je Slovenija umaknila iz, vsaj v medijih, iz kandidatke za pomoč, jaz upam, da tudi v resnici. No in odziv finančnih trgov je pozitiven, v zadnjih nekaj dneh lahko spremljamo, kako padajo donosi na slovenske obveznice, kar je zagotovo dobra popotnica tudi za prihodnje. No, če zdaj pogledamo sam proračun nekoliko podrobneje, po mojem mnenju je v tem delu bilance A, prihodki minus odhodki, realen. Menim, da so bili dosedanji ukrepi, ki so bili narejeni na strani davka na dodano vrednost, novele dohodnine in davka od dohodka pravnih oseb pravilni, zato ker so multiplikatorji pri dvigu davkov na celotno ekonomijo manj škodljivi kot multiplikatorji pri rezanju porabe. To ne za zadnje ugotavlja tudi mednarodna skupnost, ker reševalni paketi tipa Grčije, Španije in Portugalske dajo zelo slabe rezultate na nek način. No, mogoče, tukaj bi bilo moje prvo vprašanje za gospo predsednico, če so tisti davki, ki sem jih prej omenil, po mojem mnenju realno načrtovani, pa se mi pojavlja vprašanje pri davku dohodka pravnih oseb. A je realno pričakovati, da bo povišen v naslednjem letu za 150 milijonov toliko, kot je v proračunu? Tukaj gre, bom rekla, za eno čist tehnično prikazovanje. Proračun je narejen po načelu denarnega toka, podjetja pa to obračunavajo po obračunskem principu, če lahko rečem. In po tem drugem principu bodo podjetja imela v letu 2014 popolnoma enako davka kot v letu 2013. In to je v bistvu edini razlog, da je po finančnem toku, tako kot je proračun narejen, takšen skok. Seveda pa tudi to, da ne bo več stopnja padala in to, da se ne da izgub iz preteklih let vleči v nedogled, bom jaz rekla, tudi to ima določene učinke. No, potem naslednji davek, ki je dvignil veliko prahu v zadnjem obdobju, je bil davek na nepremičnine. Po mojem mnenju bo z lahkoto prinesel načrtovanih 205 milijonov evrov. Se mu pa pozna, da je bil pripravljen na hitro in ne dvomim, da bodo prihodnje potrebni posegi v njegovo strukturo, predvsem vrednotenje njegove osnove, na kar tudi opozarja podjetniška skupnost v Sloveniji. No, naslednja postavka, ki je tudi nekoliko mogoče optimistično zastavljena, so prejeta sredstva iz Evropske unije. Prihodnje leto naj bi bila za 240 milijonov višja. Do zdaj smo še vsakič zelo ambiciozno načrtovali sredstva iz Evropske unije. A bo črpanje v prihodnje kaj bolj uspešno? Kaj bo vlada tukaj naredila? Ne? Zdaj, bom rekla, ima moja vlada smolo, da je v bistvu zelo malo časa do konca te finančne perspektive, da lahko sredstva, ki so še ostala na voljo in jih je veliko, počrpamo. Mi se praktično vsakih 14 dni seznanjamo z stanjem projektov, z počrpanimi sredstvi in jaz se strinjam, da tukaj stanje ni najboljše. Šli smo v določene spremembe. Ena izmed teh je, da bi lahko občinam, ki ne izpolnjujejo projektov tako, kot bi jih v pogodbi, po pogodbi morale, da bi jim ta sredstva lahko oduzeli. Lahko si predstavljate, kak vik in krik je nastal na občinski ravni, ko smo jim povedali, da bi to lahko naredili. Ampak jaz mislim, zdaj smo dali občinam, ki v bistvu projektov sploh še niso začele izvajati, imajo pa odločbe že iz leta 2006, rok do konca decembra, da realno povejo, dokdaj bi lahko, ker do konca leta 2015 je pa treba projekte izvesti do zaključka. In če ne, bomo pač morali iti v ta korak in ta sredstva prerasporediti drugam. Bolje, kot da se jim država preprosto odpove. Se pa zavedamo, da je tukaj veliko problemov,
ampak ne samo načrtovanje, po moje bi načrtovati mogli še več, realizirati bi mogli še več, ker če ne bomo res sredstva pustili v Evropi in to bi bila velika škoda. Ja, ker zdaj se izteka trenutna finančna perspektiva in to, zato pravim, da je to naša smola, da imamo toliko malo do konca. Lako jaz sem pošel, gospa predsednica, to je ena od vaših prioritet. Namreč, gre za to, da mi nekaj govorimo, nekaj pa delamo. Ali je to vaša prioriteta, da boste bedela na tem, da bo ta stvar tekla vsej v nekih normalnih proporcij? To mora biti moja in naša prioriteta, ampak to, kar sem vam povedala za občine, je problem, s katerim se mi srečujemo, da nihče, ki odločbo ima, skratka, ima pravico do porabe evropskih sredstev, noče priznati, pa ne, so še drugi, ne samo občine, noče priznati, da se projekti tako zavlečejo, da ne bojo imeli možnosti črpanja. Zato bomo pač morali ukrepati in po vsej verjetnosti tudi te nekatere odločbe zamenjati z drugimi, tudi če se ne strinjajo s tem. No, z 2015, če ostanem v tej prvi bilanci, torej bilancija, so cilji še bolj ambiciozni. Proračunski primanjkljaj naj bi znižali 2,5 odstotka BDP-ja. S tem, da je tukaj mogoče še nekaj več neznan kot v prihodnjem letu. Ne. Kot prva so plače v javnem sektorju, že v samem tem spremni dokumentaciji vlada napovedala, da bodo potrebna ponovna pogajanja sindikati javnega sektorja in nekako v ta kontekst sodi tudi odprava te torej tretje četrtine usklajevanja plač, ne. Bruto vrednost naj bi bila 200 milijonov, neto okrog 120 milijonov. To je prvi zalogaj, ki čaka vlado v kratkem. Potem naslednje postavke, ki stalno rastejo, so izdatki za SPIS, torej Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Kako se boste s tem spoprijeli v naslednjih dveh letih? Računate delno na gospodarsko rast, recimo, da bodo napovedi ostali v okviru tega, kar je, ali imate še kakšne ostale ukrepe pripravljene, ker že nekajkrat smo slišali zavezo, da novih davkov ne bo. Ja, kar se tiče plač v javnem sektorju je res. Za leto 2014 imamo stvari dogovorjene. Mislim, da je prav, da vemo, da je ta dogovor s sindikati javnega sektorja, ki smo ga sklenili, prinesel približno 170-180 milijonov evrov na letni ravni prihranka. Za to tretjo četrtino smo se tudi v bistvu dogovorili in je pripravljen zakon že v parlamentu v sprejemanju, da se to poravna v dveh delih. Ta prvi del iz leta 2014 bodo morali proračunski uporabniki poiskati znotraj svojih finančnih načrtov. Za leto 2015, pa tako kot ste rekel, so stvari na področju plač v javnem sektorju odprte in jih bo treba dogovoriti oziroma izpogajati. In jaz verjamem, da glede na to, da imamo tako rekoč celo leto časa, ne, da bomo uspeli stvari dogovarjati in ne bo treba z kakršnimi koli zakonskimi rešitvami iti naprej. No, mogoče z poslušalce, ki ne spremljajo tako dobro teh številk, proračunski primanjkljaj za prihodno leto je predviden v znesku nekaj nad milijardo evrov. Od tega bomo, med odhodki bomo samo za obresti plačali 941 milijonov. Ne. Spravi, skoraj da celoten primanjkljaj ustreza znesku obresti. Pred začetkom krize v letu 2008 je Republika Slovenija plačala za 325 milijonov evrov obresti. To je cena, ki smo jo plačali v tem prehodu skozi to krizo. Za prihodnje leto, torej kot sem ravno kar omenil, je predvideno 941 milijonov obresti, kar je 122 milijonov več kot letos. No, zdaj se pa mogoče lahko navežem še na drugo tematiko gospoda guvernerja pa kolega Košaka, ne, a je v to povišanje obresti že zajeto predvideno dodatno zadolževanje za pokrivanje sanacije bank ali to namenjamo ono tekočemu serviseranju obveznosti, ki čakajo drugo leto Republiko Slovenijo? Obresti so predvidene skladno z
programom zadolževanja, ki ga ima vlada sprejetega in kot veste, bom rekla, imamo zdaj kar nekaj milijard na računu in seveda so obresti potrebne za odplačilo do sedaj najetih posojil oziroma izdanih obveznic vključeni v to. Če mogoče ob tej istočnici kar nadaljujemo s tem bolj bančnim delom. Ne? Kot je že bilo rečeno, predvsem bi se poskušalo osredotočiti na prihodnost, ki bo po moji oceni precej odvisna od treh dejavnikov v bančnem sektorju. Ena je kapitalska ustreznost, ki je omenil že guverner. Drugo je struktura finančnih virov, torej ta funding, ki ga imajo banke na voljo in se pravzaprav v zadnjem obdobju spreminja in se verjetno tudi prihodnje. In pa vprašanje donosnosti oziroma trenutne nedonosnosti bank. Pa če mogoče začnemo kar s prvim delom, torej ta, ki se tiče kapitala in kapitalske ustreznosti, gospod guverner, kot ste že omenili, ne, če bi dejansko slovenske banke bile izdatno dokapitalizirane že v letih 2008-2009, bi verjetno danes imeli manj nekaterih problemov, takšnih kot jih imamo. Ne. Številke kažejo, da ta primankljaj v kapitaliziranosti pravzaprav še vedno obstaja. Ne. Če sem pogledal zdaj zadnje številke, recimo pri tier 1 kapitalu je poprečje slovenskih bank zadnje, ki je bilo objavljeno 10,2%, za evro območje, ki ga je objavila za sredino letošnjega leta, je skoraj da 13%, pri celotni kapitalski ustreznosti je ta razlika še večja, približno 12-15%, se pravi 12 slovensko, približno 15 nekaj več evro območje. Se pravi, to na nek način je problem. In kot vemo, bliža se 13. december, bliža se objava rezultatov AQR in stresnih testov. Tokrat se bom vprašanju metodologije izognil, ampak zanima me pa naslednje. 14. decembra bo potrebno potegniti poteze. Ali obstaja nekaj, kar bi imenovali plan A, pa potem tudi plan B ali morda C, predvsem zato, da bi zagotovili takojšno, čimprejšnjo reakcijo, predvsem verjetno v smislu dokapitalizacije, tam, kjer bo potrebna in v količini, ki bo potrebna. Zdaj, če mogoče samo za izziv neke številke omeniva, tukaj recimo Fitch je pred kratkim objavil 4,6 milijarde znesek, ki ga izrecno ocenjujejo kot potrebo po dodatnem kapitalu. Sami ste tudi pred kratkim za avstrijske medije omenjali številko, ki je bila blizu tej. Ali lahko kaj več rečete o sami številki, predvsem pa o tem, kakšna bo reakcija, kako hitra bo, oziroma kaj lahko Banka Slovenije kot regulator naredi, da bo ta reakcija res hitra. Tukaj mogoče samo eno pod vprašanje, ali bo kakšno razlikovanje med državnimi in privatnimi bankami, predvsem pa kako bo regulator poskušal doseči, da bo ta odziv na rezultate čim hitrejši. To ni bilo samo eno vprašanje, znam. Jih imam še na zalogu. To je bil sklop vprašanja, na katere zdaj moramo dobiti. Najprej, številka, ki ste omenili, da sem jo omenil avstrijskim novinarjem, vprašali so me o slabih terjatvah v slovenskih bankah in sem povedal, da Banka Slovenije po zadnjih podatkih 31. augusta je vredno slabih terjatev v slovenskem bančnem sistemu 7,9 milijard. Od tega je več kot 40% že rezerviranih, kar pomeni, da obstajajo neke zgornje meje številke, ki jo lahko pričakujemo 13. decembra. O tej številki res bi bil neumen, če bi zdaj karkoli špekuliral o tej številki, ker drugače ne bi plačevali Oliver Wymana, Deloitta, Ernst & Younga, Rolanda Bergerja, vseh ostalih neodvisnih ocenjevalcev
nepremičninskega trga, zato da nam bodo 13. decembra povedali številko, ki mora biti kredibilna na način, da jo bodo sprejeli Evropska komisija, Evropska centralna banka in na način, ki v bistvu poteka na dnevni ravni z vidika metodologije in predpostavk, zaradi tega, ker to ni enkratna igra, ampak je proces, ki ga Banka Slovenije izvaja od začetka avgusta naprej, ki ga verjetno nekateri težko razumejo, da to ni kuharski recept, po katerem daš sestavine v lonec, kuhaš in dobiš nekaj ven, ampak je proces, ki v bistvu zahteva vsakodnevno delo Banke Slovenije, več kot 250 tujih svetovalcev in izvajalcev vsega tega z namenom, predvsem dobiti kredibilno številko, ki bo povedala, kolikšna dejanska luknja v slovenskem bančnem sistemu. Ta metodologija bo enaka na prihodnje leto, ko se bo upravljal test in pregled kakovosti aktive 128 bank. Med njimi bodo spet tudi tri banke. Tega mu se ne moremo rešiti, to bodo NLB, NKBM in SID banka. Zakaj? Zaradi tega, ker je namen naslednje leto drugačen. Zdaj, edina stvar, ki je za nas olajševalna, je to, da bodo te tri banke verjetno ene izmed najbolj kapitaliziranih bank na začetku tega procesa, zato ker jih bomo v naslednjih mesecih verjetno dokapitalizirali glede na številke, ki jih bomo objavili z začetku decembra. Vprašali ste me, ali imamo pripravljene vse postopke. Da, če ne bi imeli, bi bilo moje delo neodgovorno. Bi Banka Slovenije bila neodgovorna inštitucija, ki ne bi bila pripravljena na vse, kar nas lahko čaka. In zdaj seveda je vprašanje vedno, ali se bomo rešili sami, ali bomo za to prosili za pomoč evropske inštitucije. Predsednica vlade je nekajkrat omenila v najnem pogovoru, da sem precej črnogled glede tega možnosti in predvsem omenjenja možnosti, da lahko seveda pridemo v situacijo, ko lahko zaprosimo za pomoč v okviru različnih programov. To sem vedno povedal zgolj z namenom, da smo pripravljeni na vse, da odgovorno peljemo in preigravamo vse scenarije, da so pa ti scenariji seveda iz tedna v teden dobivajo različne verjetnosti. Zadnjih nekaj tednov, zadnjih 14 dni je verjetnost, da bomo vse stvari lahko rešili sami veliko večje, kot je bila nekaj časa nazaj. In to je samo dokaz vseh naporov, ki jih vlaga tako vlada, kot Banka Slovenije z namenom dokončne ugotovitve problemov v bančnem sistemu in pa vseh možnih rešitev za naprej. Moram povedati, da če bi bil v Sloveniji problem samo sanacija bančnega sistema, potem bi bil to eden izmed enostavnejših problemov, ki bi ga morali rešiti. Zakaj? Zaradi tega, ker je precej jasno, da ko imate pač problem v banki, morate to banko dokapitalizirati. V Sloveniji veste, da ker nimamo resnih zasebnih lastnikov v bankah, ki imajo največje težave in da je to pač država, moramo slediti priporočilom, ki izhajajo iz dodeljevanja državne pomoči in zaradi tega seveda obstajajo določene zahteve, ki so vezane bile na spremembo zakona o bančništvu, ki so vezane na določeno vlogo lastnikov podrejenih obveznic in vse te zahteve prihajajo predvsem iz tega, kar ste tudi sami omenili, da smo, če bi v določenih preteklih obdobjih izpeljali določene ukrepe, verjetno danes teh problemov ne bi imeli. Ker ne moremo spreminjati in vrteti časa nazaj, se lahko ukvarjamo samo s tistim, kar nas čaka v prihodnjih mesecih. In zame je ključno, da bomo začeli razumevati, da je bančni sistem zgolj potreben pogoj za vse, kar se nam lahko dobrega zgodi v slovenskem gospodarstvu, da pa ni zadosten pogoj. Tudi ko bomo imeli popolnoma dokapitalizirane banke in rešene banke, je veliko vprašanje, kaj se bo dogajalo v preostalem delu gospodarstva, zato predvsem v realnem sektorju gospodarstva. In zaradi tega so zame pomembni tri sklopi ukrepov, ki se morajo izpeljati v naslednjih tednih, niti več v mesecih. In to so prvič, seveda dokapitalizacija bančnega sistema,
ki jo bomo rešili tako ali drugače, seveda, kar se mi zdi ključno in pa predvsem mi je žal, da je temu tako na ramenih davkoplačevalcev, vendar nimamo drugih lastnikov, ki bi lahko rešili probleme slovenskih bank, torej pomeni prvi sklop ukrepov je sanacija bančnega sistema, drugi sklop ukrepov pa so ukrepi za oživitev gospodarske rasti in pa tretji sklop, ki je izjemno pomemben, je politična podpora oziroma lastništvo vseh reform, ki jih bomo v naslednjih tednih mesecih izvajali. In med ukrepi za oživitev gospodarstva se mi zdi, da v teh tednih potekata predvsem zame dva ključna procesa ali pa dva ključna procesa v zvezi zakonodajo. Prva je insolvenčna zakonodaja oziroma zunaj sodna poravnava. Zakaj? Zaradi tega, ker brez te zakonodaje ne bo delovala slaba banka. Družba za upravljanje terjatev bank ne more delovati brez podpore insolvenčne zakonodaje, ki daje več pravic upnikom kot dolžnikom. Če tega ne bomo rešili, potem lahko pozabimo na operativno slabe banke. Drugi sklop celotne zakonodajne zgodbe pa je vezan na državni holding. Zakaj državni holding? Zaradi tega, ker bomo verjetno morali, in to tudi kar je profesor Čok povedal, naslednje leto se zadolževati, ne glede na luknjo v bančnem sistemu, zgolj za tekoče potrebe proračuna, bomo morali seveda zaradi tega na mednarodne finančne trge. Ampak obrestna mera je vedno odvisna od tega, kako te kreditodajalci presojajo glede na tvojo sposobnost vračanja teh kreditov. In če mi ne bomo sposobni mednarodnim finančnim trgom povedati, da smo prekinili z slabimi praksami upravljanja državnega premoženja, ki nas je po mojem mnenju pripeljalo v godlo, v kateri smo danes, potem bomo dobili kredite zgolj po izjemno visokih obrestnih merah ali pa jih sploh ne bomo dobili. Zaradi tega je državni holding zame tako pomembna stvar, ne zato, ker bi iskal bližnjice, ki so seveda nujno povezane s vprašanjem privatizacije državnega premoženja, ampak enostavno zato, ker danes vam bo tudi vsak tujec, ki se pogovarja z vami, da upravo, da je nemogoče čez noč sprivatizirati tretjino slovenskega gospodarstva, samo zato, da bi pokazali, da v resnici želimo nekaj dobrega narediti. To bo proces, ki bo zahteval tudi svoj čas. Ne? Ampak v tem vmesnem obdobju je potrebno prekiniti z slabim upravljanjem državnega premoženja, kar po mojem na nek način rešuje vprašanje državnega holdinga oziroma centralizacija celotnega upravljanja, seveda v luči tega, oziroma v luči vprašanje, kdo bo seveda upravljal z državnim holdingom. In tako kot je Banka Slovenije morala najeti zunanje kredibilne ocenjevalce premoženja in pregleda kakovosti aktivov slovenskih bank, ki po mojem mnenju obstaja tudi način, da nekdo upravlja državni holding na način, ki bo preprečil z vsemi slabimi praksami, s katerimi smo imeli upravko v zadnjih 20 letih, in na način, ki bo prepričal predvsem tuje investitorje, da nam bodo posodili denar za naprej. Se lahko malo vrneva nazaj k vlogi Banke Slovenije in aktivnostim, ki bodo sledile po 13. decembru. Nedvomno vaše ocene in ocene zunanjih opazovalcev kaže na to, da pač dokapitalizacije bodo potrebne. Očitno so tudi nekaj razmišljene o višini teh dokapitalizacij. Kako doseči oziroma kako bo regulator funkcioniral. Ne? Pač nedvomno je jasno, da bo potrebno odigrati stvari zelo hiter. Na eni strani bodo potrebne te aktivnosti v zvezi z dokapitalizacijami v državnih bankah, na drugi strani je možno, vsaj teoretično, da tudi v kakšni od privatnih bank. Ali so tukaj kakšni scenariji razdelani ali ne? Ne vem, pod vprašanje mogoče glede državnih bank, če država ne bo odreagirala tako hitro, kot regulator pričakuje ali pa bo zahteval, ali je možno, da bo regulator, ne vem, poleg podrejenih obveznic strigal tudi, če uporabim ta izraz, državne depozite? Kakšni so scenariji glede tega? Glejte, najprej, vprašanje varnosti vlog oziroma
depozitov. Vse, kar ni povezano na kapital, to pomeni lastniki kapitala in lastniki podrejenih obveznic, so varni. Vprašanje, kako smo pripravljeni, za popolnoma vsako banko v slovenskem bančnem sistemu ima Banka Slovenije natančen scenarij, kaj se lahko zgodi v primeru, ko ima banka, ki je v vzorcu osmih bank, ki so v pregledu kakovosti aktive, kapital nižji od zahtevanega regulatornega kapitala, to je varianta A, varianta B, negativni kapital in pa varianta C, da z banko ni nič narobe. Potem je seveda vsaka izmed teh spet vezana, ali ima zasebne lastnike, ali bo morala pomagati država. Na Banki Slovenije smo pač pripravljeni. Zdaj, nam pač morate verjeti ali pa ne. Zgleda, da zaradi vseh vprašanj, ki se pojavljajo, morali intenzivirati enostavno naš način komuniciranja in to smo že opravili z bankami in banke natančno vedo, kaj se lahko zgodi posameznim bankam. Morali še dodatno povedati, kako bodo potekali postopki, vendar pa vam v tem trenutku zagotavljam, da ne bo nobena banka 13. decembra šla v stečaj, niti v postopek nadzorovane likvidacije. Zakaj? Zaradi tega, ker če se bi to moralo zgoditi, bi se že zgodilo in to se je zgodilo z dvema bankami in takrat smo odreagirali, ne glede na to, da sva tako minister za finance kot jaz morala in še vedno morava odgovarjati na vprašanja, ali ne bi bilo boljše, da bi ti dve banki poslali v stečaj na mesto v nadzorovano likvidacijo. Naš ali pa vsaj moj edini namen je zmanjševati stroške za davkoplačevalce in zaradi tega so vse odločitve, ki so povezane tudi z vidika zahtevanih dokapitalizacij, vezane na to, da bi bili stroški za davkoplačevalce čim nižji. Čeprav vem, da se sliši težko razumljivo, ampak vseeno imamo možnosti, da te stroške z našimi smotrnimi in pametnimi ukrepi zmanjšujemo in to počnemo. Tu smo, Banka Slovenije tu zavezana državnemu zboru in skušamo narediti vse, da bi bili ti stroški čim nižji. Je pa res, da ko govorimo o milijardah, ki bodo verjetno potrebne za vse ukrepe v naslednjih letih, je to težko razumljivo. Žal pa je spet slovenska značilnost ta, da vedno radi bolj podrobno gledamo sebe kot druge. Če pogledate samo Republiko Avstrijo, ki je vložila 17 milijard evrov samo za reševanje Hypo Alpe Adria Bank, zaradi tega, ker so vedeli, da če jo bodo spustili v stečaj, se jim poruši stabilnost finančnega sistema in pa predvsem Koroška bankrotira kot deželna krajina. Potem verjemite, da so naše številke manjše tudi v odstotku od bruto domačega proizvoda v primerjavi z vsemi sanacijami bančnega sistema po ostalih evropskih državah. In tu poskušamo, seveda, to ni nobeno opravičilo, je pa način, na katerega lahko Slovenijo primerjamo z vsemi ostalimi državami, ki so že plačale svoje stroške sanacije bančnega sistema. Mislim, da bo sanacija bančnega sistema v Sloveniji vseeno nižja ali pa vsaj primerljiva ali pa da ne bo toliko drugačno od sanacije ali pa od stroškov sanacij bančnih sistemov povsod v drugih državah Evropske unije in evroobmočja in to je predvsem z vidika tega, kar vsakodnevno počnemo. Skrb za davkoplačevalski denar, čeprav še enkrat pri vseh milijonih in milijardah, o katerimi se pogovarjamo, je to težko razumljivo, pa vseeno je to osnovno vodilo, ki ga vse na Banki Slovenije vsakodnevno izvajamo. Mogoče bi jaz imel tukaj še eno vprašanje. Slovenija se je dobro pripravila na to potrebno dokapitalizacijo, pač kolikor se lahko v danih okoliščinah in ministr za finance ima nekaj milijard evrov pripravljenih na depozitih. Ja, res je in v bistvu sem to že prej, ko sem govorila o obrestih, omenila in zato tudi ta zadnja to zadnje zadolževanje, skratka, da absolutno, ko bo treba ukrepati, ne bomo imeli problemov. Bi pa rada dodala k temu, kar je rekel guverner, samo še to, da delamo z roko
v roki, da je sodelovanje med ministrstvom, vlado, Banko Slovenije odlično in da upam, da tako kot je rekel tudi guverner, verjamete, da smo pripravljeni, treba nam je pa toliko zaupati, da čist vseh stvari se pa tudi v določenem trenutku ne da javno povedati. Ko bodo, apsolutno, gre za davkoplačevalski denar, vse bomo razkrili, tudi te špekulacije okrog višine potrebnih sredstev. Jaz sem že enkrat povedala, ne, da ne vem, čemu to služi. Številka bo znana, čas se približuje. Te špekulacije, bom rekla, nam samo škodijo. Res, zadnje 14 dni se je slika obrnila, drugač pa vsakič, ko je bila objavljena številka, giba se pa od 2 do 10, vsakič, ko je bila objavljena višja številka, so nam obresti se nekoliko zvišale. Ne? Tako da popolnoma nepotrebne, jaz celo rečem škodljive, zdržimo še teh 14 dni, ali koliko je do tistega datuma in vse bomo razkrili, nimamo namena nič skrivati, samo treba je vedeti, da se v določenem trenutku pač zaradi situacije vseh stvari ne da popolnoma razkriti. Dobro, treba se vrniti k tej temi likvidnosti. Ne? Zdaj, govorimo seveda o tej krizi bilanc. Tukaj je na eni strani za razdolževanje, kolateralna ekonomija, za strupitev, seveda to vse podaljšuje na sektorju podjetju neko realno ali pa hitro ozdravljanje. Tako da to bo nekaj časa trajalo. Ne? Zdaj, seveda, naša kombinacija, tukaj imamo še krizo proračuna, to še stvari dela bolj zakomplicirane. Tukaj pa en segment, na katerega pa lahko vplivamo. Ne, v literaturi se to imenuje nelikvidnost zaradi sprejemanja, ker agenti sprejemajo odločitve po najslabšem scenariju. Namreč tisto, kar agente omejuje v njihovem odločanju, je ta, so te negotovosti, so pravzaprav te stvari, ki se nam vsakodnevno dogajajo in zaradi tega seveda ne sprejemajo bolj pogumnih odločitev. Zdaj, gospa predsednica, jaz sem si tule zaznamoval tri vprašanja, o kateri bi raz pregovoril z vami. Eno je okolj EDH-ja, ne? To je seveda ključno. Naš gost včeraj, Lucy Brian, je omenil tisto, kar jaz vem, je svoje lastne prakse. Ko enkrat ti te državne institucije oblikuješ, ljudje zaradi tega, da reproducirajo sebe, vedno delajo potrebo iz sebe. In jaz osebno se takih stvari bojim. Tako da tukaj je zdaj problem kadrov. Zdaj, jaz sem delal te študije o tem politični povezanosti, politični okuženosti, kako to preprečiti, da seveda ta vrsta mehanizem, da bo šel v pravno. Drugo vprašanje, ki se bomo na njega obrnili kasneje, je okoli izvoza. Tretje vprašanje pa bomo spregovorili nekaj o industrijski politiki. Tako prosim, da najprej, če je gospod guverner prej govoril o svoji pripravljenosti ali pa njegovega tima na njegovem področju, jaz mislim, da so ta tri vprašanja pravzaprav najbolj ključna za vaše, za vašo, da če govorimo o tej macroprudential stability. Zdaj, kar se tiče upravljanja državnega premoženja, jaz se lahko strinjam in rezultati kažejo, da v preteklosti očitno ni bilo najboljše. V zadnji fazi je priprava zakona o Slovenskem državnem holdingu, spremembah zakona o Slovenskem državnem holdingu, kjer bomo vse premoženje, kjer piše Republika Slovenija na koncu, združili pod enotno upravljanje. Lahko spremljate in verjamem, da veste, da se je tukaj v bistvu pojavlja ali pa se je pojavil samo še oziroma en problem, to je KAT. Kaj s tem premoženjem, ki je zdaj v lasti KAD-a, kaj z namenom, za katero je bilo to premoženje prenešeno tja in ključno, ali bomo to pustili posebej upravljati ali bomo dali vse skupaj pod isto streho. Glede na to, da
premoženje Kada na žalost ni vredno več 10 milijard, po nekih ocenah je tam blizu milijarde ali celo manj kot eno milijardo, je dejstvo, da v bistvu, če bi celotno premoženje prodali, bi vse to lahko namenili v enem letu za poplačilo pokojnin. Približno eno milijardo je treba dati iz državnega proračuna, da pokrijemo vse obveznosti, ki jih ima pokojninska blagajna. Tako da jaz na nek način težko razumem zahteve, pa bom zdaj rekla kar upokojencev, ne bom rekla Desusa, da tako ustrajajo na tem, da mora biti kapitalska družba samostojna pravna oseba. Razumem, da je v okviru holdinga treba prikazovati ločeno upravljanje s tem premoženjem, vsekakor pa ocenjujem, da to upravljanje mora biti, tako kot sem prej rekla, pod enotno streho. In jaz upam, da bomo uspeli v zadnji fazi dogovoriti, tudi če bo Kad ostal samostojna pravna oseba, da bo slovenski državni holding upravljal s celotnim premoženjem države. In tako kot sem rekla, mislim, da v naslednjem tednu bomo uspeli te zadnje podrobnosti uskladiti in stvari predati oziroma poslati v državni zbor v sprejemanje. Res je velik zapletov, res je očitno tudi velik interesov v Sloveniji pri vsaki stvari, ampak do zdaj smo nekako uspešno uspeli to zvezati skupaj in jaz verjamem, da bomo tudi pri SDH-ju naredili tako, kot je prav. Včasih bi si takole intimno želel, naj gospa predsednica bolj korajno udari po teh kadrovskih zvezah. Enkrat bo to, je to treba storiti. In seveda, jaz osebno mislim, da tako kot je gospod guverner odgovoren, in enkrat ga bomo vprašali pod njegove odgovornosti, da mu bo uspelo, ste vi odgovorna, ali bo vam to ne uspelo. Seveda, ko gledaš vse te, pa malo sam bi, pa bi te prvo vokinoziral, pa postal predsednik in podobno. Jaz mislim, da neka osnovna pravila etičnega obnašanja morajo biti. In je treba seveda te vrste stvari dati v brezkompromisno v ospredje. Seveda, potem pride čez čas odmev. Vem, da je to težko, ampak mislim, da boste tukaj dobila borbo ali pa ne. Ja, lahko se strinjam z vami, da bom tukaj dobila borbo ali pa ne. Resno, bom rekla, mislimo s tem, vem, da tudi to, da bomo v zakonu o Slovenskem državnem holdingu natančno napisali merila in kriterije, ki jih bodo morali izpolnjevati nadzorniki, to še ni pot do ali pa prekinitev vsega, kar ste govorili, ali pa vse slabe prakse. Mogoče bi res z enim zamahom to slabo prakso lahko rešili na način, kot je prej omenil guverner, da preprosto najdemo tujega upravljalca za naše državno premoženje, ampak je treba biti pošten, da v nekaterih državah so to poskusili, pa tudi rezultati niso bili tako ekstremno dobri, kot se je pričakovalo. Marsikaj bo v naši državi treba spremeniti, to je en del, ne da se pa vseh stvari, ki so se 20 let delale narobe, popraviti v 8 mesecih, to je pa dejstvo. Ampak tudi to je ena od vaših prioritet, ne? Ne samo prioriteta, tudi obljuba, da se bo delalo drugače. No, ta konferenca je bila tudi o izvozu. En velik podarek je bil izvozni potencial slovenskih podjetij, in seveda nekakšna ugotovitev, da je pravzaprav tudi tisti del, zdravi del, na katerega se velja seveda najbolj obrniti. Zdaj, prosil bi za sliko, a lahko greste malo naprej. To je zdaj ena približna slika, kar se je zgodilo z slovenskim izvozom po krizi. Po tistem velikem padcu se je počasi začel spravljati k sebi.
V letu 2011 je precej šel gor, lansko leto za 0,3%, letošnji podatki pravijo do avgusta za 2%. Zdaj, ključen problem, ki smo ga tudi tukaj identificirali, je bil, da strukturno gledano ostanemo na Evropski uniji 27, pa 15, torej gremo, če gremo na tale podatek, je, dobro, to je težko videti, čez 60% Evropska unija, da znotraj Evropske unije pada delež ostalih držav, raste delež Avstrije in Nemčije, da bistveno pada delež v nekdanjih državah nekdanje Jugoslavije, pred krizo 2008 je bil 20%, zdaj smo že nekje na 15%, in da se seveda slovenska podjetja, če daste malo nazaj prvo sliko, iščejo svoj prostor v državah Bric. V tem trenutku je viden zlasti relativno dober prodor na države Rusije in bivše Sovjetske zveze. Mi smo tukaj obravnavali potencialne možnosti treh razvijajočih se trgov, Turčije, Južne Afrike in Avstralije. No in bi rekel, ene dve, tri mnenja so se tukaj oblikovala. Včeraj je bil zelo jasno podarek gospoda Lusija, kolega iz Irske, če raste izvoz Nemčije, kam bodo evropske države vključno z nami izvažene? To je bil en podarek. Namreč v ekonomiji imamo igro. Ne? Če vsi igramo enako, potem rezultat agentov ni nojno, nojno makroekonomski rezultat. Ne? Torej, na eni strani imamo ta problem, da smo zelo vezani na te tradicionalne trge in seveda Evropa v luči tega ne zgleda najbolj obetavna zadeva. Če upoštevamo še padec potrošnje in precejšno zadolženost prebivalstva v naših ključnih trgih Nemčije, je seveda ta zero-sum game tukaj. Ne? Seveda odgovor bi bil Turčija, Južna Afrika, torej diverzificirati izvoz, ga narediti robustnega, ampak tukaj so pa zadnji presečni stroški. To so ti sami stroški in iz gospodarstva samega je bilo tudi v prejšnji okrog dimiziji. Mi moramo narediti svoj del posla, tukaj ja. Ampak to niso te izleti. Jaz bom seveda to povezal z industrijsko politiko in usmerjena k rezultatom. Temeljit na analitičnem pristopu pomeni, sem dal denar, ta denar je smiseln, če naredi eksternalijo. Ampak to mora biti dokumentirano. Industrijska politika nima od tega pristopa. Če so to darila, ne, potem je boljš seveda zmanjša davke. Ampak, gledajte, dokler se mi tega res ne vzamemo v roke, ne, in dejansko mimo teh interesov, jaz sem delal pred bivšo ministrico, pod bivšo ministrico študijo percepcij menedžerjev podjetij, ki dobivajo industrijska, ki dobivajo recimo temu subvencije. Dva ključna odgovora sta bile tam. Ta projekt bi mi delali tudi, če subvencij ne bi bilo. Zakaj greste potem na ta projekt? Zaradi tega, ker so tudi drugi šli. In potem, ko smo gledali, daj pa dajte rezultate, kam je šel ta denar, smo pa na listku dobivali podatke. Torej, brez profesionalnega odnosa ne moramo pričakovati bistvenih premikov, ker ne delujemo v tem svetu sami, smo soočeni s konkurenco in seveda, kot vsako gospodinstvo, imamo tukaj, ali je to prinesel rezultat ali pa ne. Torej, dve vprašanji ste o tem malo daljše je bilo. Ne? Eno je okolj izvoda, ta bojazen, ne? Prevelike navezanosti na Nemčijo, ne? Ki se v krizi, pravzaprav iz podatkov ven vidi, da se povečuje. Ne?
in kam pravzaprav in drugič, kaj bo država naredila, da če podjetniki naredijo svoj del posla, da dejansko po enem analitskem kriteriju ustrezno podpre. Tu ne gre za to, da potujemo. To gre za to, da smo fokusirani in rečemo, za ta cilj bo šel ta denar. Ja, se v celoti strinjam s tem, kar je bilo povedano. Zavedam se, da je Slovenija odvisna od izvoza. In tudi to, da je mogoče preveč vezana na ta izvoz znotraj Evrope. Treba je pa vedeti, da država ne išče in ne more iskati poslovnih priložnosti za podjetja. Naloga države je, da v tistih državah, kjer te poslovne priložnosti obstajajo, odpira vrata in umika ovire na tej poti. Več držav je, kamor, bom rekla, bi moral usmerjati svojo prioriteto od Turčije, Južne Afrike, Rusija, Kitajska, Indija. Jaz vse mislim, da so to vse države, kjer naša podjetja morajo iskati svoje poslovne priložnosti. Zdaj, drug del, kar se tiče subvencij našemu gospodarstvu, tudi jaz se na nek način strinjam, da znajo podjetniki sami bolje, kot da od države dobijo nazaj davek, ki ga poberemo, sami bolje že v osnovi s tem upravljati. Tako da lahko, bom rekla, bi en razmislek šel tudi v smeri ukinjanja subvencij in v takšnem deležu zniževanje davkov. Vprašanje je samo, če bi podjetja, ki bi jim ukinili subvencije, na drugi strani, odvisen seveda, kjer davek bi znižval, velikrat se je govorilo davku na dobiček in načeloma tisti, ki dobivajo subvencije, dobička nimajo ravno veliko. Tako da bi bilo treba natančno pogledati in oceniti, kako in kaj. Je pa dejstvo, da v tako zaostreni finančni situaciji imamo zelo malo manevrskega prostora po zniževanju davkov. Skratka, jaz se strinjam, bi bilo za podjetja dobro, tudi uvesti socialno kapico, velikrat smo o tem govorili, sam ko pa zračunamo, kak javnofinančni učinek ima to, je pa v tem trenutku to praktično nemogoče izvedljivo. Če lahko, ja, prosim, ja. Glede, na krati krok je vsekakor dobro, da smo zdaj v tem trenutku toliko vezani na Nemčijo, zaradi tega, ker Nemčija vseeno tisti del evropskega gospodarstva, ki najhitreje raste in zaradi tega vsej naslednjih letih nam to lahko pomaga, predvsem zaradi naše velike integriranosti v trgovinski menjavi. Res pa je tudi, da se je naš izvozni sektor se je prilagodil konkurenčnim izzivom, predvsem v Evropsko uniji, zaradi tega, ker drugače ne bi danes beležili rasti izvoza, ki je enostavno posledica prilagoditev, ki so se zgodile v izvoznem sektorju. Je pa res, da ko primerjamo izvozni, torej menjalni del z preostankom gospodarstva, vedno znova pač se ta slika pokvari predvsem zaradi tistega dela, nekonkurenčnega dela, ki predvsem izhaja iz prevelikih stroškov javnega sektorja. In to je tisti del, ki ga bomo morali vsekakor rešiti v naslednjih letih, če želimo, da vsak evro, ki ga danes vlagamo v sanacijo bančnega sistema, dobimo povrnjen oziroma, da ta evro ni izgubljen. Kar se pa tiče industrijske politike, bom povedal samo svojo izkušnjo, svojega zadnjega službovanja v mednarodnem denarnem skladu na Kosovu. Tega enostavno ni. Imamo na dlani izjemne priložnosti, pa jih ne znamo izkoristiti. 4 leta sem živel na Kosovu in vam povem, da enostavno ne obstaja niti nacionalna vzpodbuda, niti prepoznavnost določenih trgov, ki jih imamo na dosegu roke, medtem ko danes razmišljamo seveda o vseh ostalih trgih, za katere ste sami omenili, da povzročajo velike začetne stroške, medtem ko ne znamo izkoristiti tistega,
kar imamo na dosegu roke. In to je jugovzhodna Evropa, Balkan, kamor smo se na začetku, od katerega smo se na začetku 90-ih želeli distancirati, vendar pa danes obstaja za nas možnost, ki je enostavno ne znamo izkoristiti. Ali jo bomo izkoristili, pa je seveda tudi vprašanje, ali nam bo uspelo v naslednjih letih ponovno oživiti gospodarsko rast, predvsem zaradi omejitev, ki jih postavlja za nas Evropska unija oziroma problemi, ki jih ima v tem primeru predvsem Nemčija. Gospod guverner, če mogoče na tem mestu uskočim, koliko lahko bančni sektor poveča podporo podjetjem, gospodarstvu? Zdaj smo videli recimo v predstavitvi, tem predstavitvenem filmu, kreditiranje upada, letošnje številke tudi kažejo pravzaprav dvomestno upadanje kreditiranja podjetij. Kako vidite te razmere, kdaj se bodo popravile in kaj bi morali v bankah narediti? Ali regulator lahko kaj naredi, da sprosti določene segmente regulacije, da bi olajšal to? Ene stvari neposredno izhajajo iz novega makrobonitetnega okvira, kjer seveda iščemo načine, na katere bi lahko spodbudili kreditiranje. Je pa tudi res, da očitno prihaja zgolj do popravkov, kolikor smo imeli kreditnega napihovanja v časih pred krizo, imamo zdaj v času, ko enostavno imamo večji izvoz, nižji uvoz, presežke v tekočem delu plačilne bilance. Po naših podatkih večino teh presežkov gre zgolj za odplačevanje vseh kreditov oziroma razdolževanje slovenskih bank in podjetij do tujine. Pomeni, da prihaja do neke dinamične korekcije, ki enostavno potem tudi selekcionira dobre projekte od slabih projektov. Sem nekajkrat že povedal, da zame jaz težko razberem iz dajšnjih razmer v slovenskem bančnem sistemu kreditni krč. Bolj razumem, da enostavno manjka dobrega povpraševanja dobrih projektov, je pa res, da najbolj kričijo tisti, ki teh kreditov ne dobijo zaradi tega, ker so pač ti projekti danes z vidika vsega, kar se je zgodilo v zadnjih letih, enostavno vprašljivi. In zato se mi zdi, da je ta korekcija, ki se zdaj dogaja, nujno potrebna za vse, kar se nam bo dogajalo v naslednjih letih, seveda, če želimo te stvari reševati sami in na način, ki si ga zaslužimo. In to je, da vseeno vemo, za kaj gre, znali smo identificirati probleme in zdaj imamo tudi so znanje, da te probleme rešimo sami. Ja, to pa zdaj prijava do najne akademske razlike, ne? Preko tisti si zdaj v funkciji, jaz sem pa le akademik. Jaz mislim, da je kreditni krč. Jaz mislim, da so storitve, da podjetja posebej v težavah. In jaz mislim, da imamo tudi v bankah zelo veliko, kar se meni zdi sicer normalno, ampak veste, v življenju pač moramo vsi sprejemati malo tveganja. Ne? Imamo v bankah ta odnos porivanja stran, ne da bi sprejemali krv. Mislim, jaz slišim takšne stvari, podjetje najema kredit, pa in kupenih konzultantskih hiš zraven, preden se ta kredit uresniči. Tako da bi bilo seveda, nisem tisti, ki misli, da bo jutri ta zadeva drvala. To bo šlo zelo inkrementalno. Zelo inkrementalno, ampak seveda jim želimo pri njunem delu čim več uspehov. Najlepša hvala.
Hvala.